Pred prvo sveto mašo na apostolskem potovanju v Južni Koreji so papežu Frančišku mnogi romari na stadionu v Daejeonu pripravili topel sprejem. V pozdrav so mu mahali s tisoči robčkov. Papež je zbrane povabil, naj se borijo proti privlačnosti materializma, ki duši pravne, duhovne in kulturne vrednote, in proti duhu pretirane tekmovalnosti, ki povzroča egoizem in spore. To upanje, dragi bratje in sestre, upanje, ki nam ga ponuje evangelij, je protistrup za duha obupavanja, ki na videz kot rak raste sredi družbe, navzven bogate, a ki vseeno pogosto izkuša notranjo grenkobo in praznino. Papež, ki je pridigal v italijanščini, prevajali pa so jo v korejščino, je še dejal, da čeprav so katoličani v državi manjšina, so kot celota izjemno pomembna skupina. Papež jih je spodbudil, da naj pomagajo vsem, ki so potrebni pomoči. Nadalje naj zavračajo nečloveške ekonomske modele, ki spodbujajo nove oblike revščine in na rob potiskajo delavce, ter kulturo smrti, ki razvrednoti podobo Boga, Boga življenja in oskruni dostojanstvo vsakega moškega, ženske in otroka. Med približno 50 tisoč romari so bili tudi družinski člani žrtev, ki so umrli v tragični nesreči trajekta, kjer je aprila življenje izgubilo približno 300 ljudi. Teh žrtev se je papež v angleškem jeziku spomnil po maši v posebni molitvi, ki je bila namenjena tako žrtvam kot vsem trpečim. Gospod naj sprejme pokojne v svoj mir, potolaži tiste, ki jočejo, in še naprej podpira vse, ki so tako velikodušno prišli na pomoč svojim bratom in sestram. Papež Frančišek je spomnil tudi na to, da Republika Koreja 15. avgusta obhaja nacionalni praznik, saj je to dan državne osvoboditve. Ob sklepu popoldanske molitve pa je Marijinemu varstvu zaupal še vse mlade iz celotne Azije.